Ali ste Janez Novak vsi trije? Ja, jaz bi rekel, da privat vsekako nisem ta Janez Novak, ki ga igram v predstavi, za vaju pa ne vem. Mislim, jaz bi rekel, da ne. Okay. Kakšna je tvoja vloga? Jaz Janeza Novaka obkrožam z večjih strani, najprej sem njegov sodelavec, predtem sem televizija, potem postanem zdravnik, eden od zdravnikov, potem selilec, ki mu pomagam sprazniti stanovanje, na koncu pa še smrt. Na koncu pa še smrt. In Klemen, ti? Jaz sem pa njegova žena, njegov šef, tudi eden izmed zdravnikov. Kaj sem še? Lopov. Na koncu pa lopov. Se pravi, igra je polna dogajanja, a ne? O čem dejansko pripoveduje? Ja, pripoveduje o enem poprečnem sleherniku, Janezu Novaku, ki pač ima neko poprečno življenje, poprečno službo in se mogoče ima tudi malo manjše ambicije. In preprosto v tem svojem, bi rekel, nekem balončku želi biti sam srečen, brez nekih večjih pretresov, ki pa mu seveda na glavo obrne dejstvo, da na enem sistematskem, navadnem, povprečnem zveza nek skrivnosten virus, ki mu pa življenje obrne na glavo. Je virus smrtonosen? To pa priporočam ogled, da ne izdamo vsega. Okay. Potencialno pa je, a ne? Potencialno pa absolutno. Glede na to, da v njem nastopa smrt, ki je tudi televizor, a ne? Kako gre to dvoje skupaj? Smrt in televizor? Ja. To je to. To je to. Televizor je smrt. Kaj pa pravi potem žena na vse to dogajanje? Žena lahko to prenaša, dokler gre. Ja, kaj več pa ne smem izdati, ker ga bom preveč izdal. Predstavo ste pripravljali že v predkoronskem času, a ne? Tako, se pravi, leto pa pol, bi rekli. A je potem ta navezava kaj na korono, na celo situacijo? Kaj je? Kako se mogoče navezuje na to? Mogoče je to malo preroška predstava. Ja, vsekakor. Absolutno nismo šli delati to predstavo s tem namenom, da bi kakršnokoli to vključevali, oziroma ni se sploh vedelo, pa ta korona udar. Zdaj pa se mi zdi, da tudi če ne hote, bojo ljudje nekako, si mislim, da tudi s tem povezovali. Aha. Seveda se običajno ne zgodi med študijem predstave, ki traja 2 meseca, kadar gre vse po planu in ni 3-krat prekinjen, v leto pa pol, zraven pa se svet 2-krat še postavi na glavo. Tako da nekaj je čas s predstavo definitivno tudi naredil. Sigurno bi bila predstava drugačna, če bi prišla ven takrat, tisto poletje, če bi bilo korona. Se pravi, da zdaj bo mogoče še bolj smešna ali pa še bolj tragikomična? Kaj pa vemo, kakšna je v primerjavi z predstavo, ki je nismo videli nikoli. Ja. Tako, pa ljudje bojo predvsem drugače gledali, kakor bi tisto pred 2 letoma. Gre pa za stripovsko komedijo. Tako. Da zgleda kot strip, 3D strip. Vizualno je predvsem poudarka na tem strip, bi rekel, estetiki. In to za sabo potegne tudi drugačno, bi rekel, formo igranja, predvsem pa optika gledanja strani gledalca absolutno drugačna. Kaj več pa imamo tudi strokovnjaka za stripologijo odrsko. Torej? Gre za to, da je ta predstava tehnično prinaša ne novost, ampak v največji meri do zdaj uporablja gibljivo ozadje. Se pravi, kot da bi se v formi stripa srečala film noir in gledališče. Se pravi, to je neki žanr, na katerega se tudi gledalec, ko začne predstavo gledati, mora malo navaditi in privaditi, ker ni klasično gledališče, ni pravi strip, ni film, zgleda pa kot vse to skupaj, z veliko glasbene opreme in zvočnimi efekti. Se pravi, tehnično je predstava zelo močno podprta in to bi znalo biti za občinstvo zanimivo. Veseli bomo, če bomo lahko razveseljevali občinstvo širom po Sloveniji čim dlje časa. No, in seveda jih vse vljudno vabite, da se predstavo tudi ogledajo, a ne? Tule v ljubljanskem City teatru in tako dalje. Kakor ste odlično povedali v našem imenu, vabimo gledalce. Da si predstavo ogledajo, termini so na voljo na spletni strani City teatra, jutri je premiera, vsi ostali datumi in gostovanja pa mislim, da bodo sproti objavljeni strani naših služb, ki se s tem ukvarjajo. Tako, in upajmo, da se vidimo res v živo. Sorry, nisem dosti počakal. Še 5, 4, 3, 2, 1. Kaj si videl, kako hitro dela to?